No takole, dragi moji, pa smo še pri enem videu, kjer se bo videli, kako je mašina sestavljena in kakšne so možne okvare. Tokrat na mojem pultu za razšraufarijo kruhomat. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Pri kruhomatih je tako, da je to pač mašina, ki večinoma je narejena seveda meni ljub kitajski. Zato je tukaj en kup vijakov, pa tudi tako je, ker je to pač malo buta za šraufat in so tudi vsi, v bistvu te stranice so strašno ostre, bom tokrat dal gor rokavice. Ne boste verjeli. In pa ker je vijakov toliko gob na pohorju, tole the best. Takle lepo dol, zato da nas ne bo motili. Pa tole mi grede zlamamo, če kaj preveč odpiramo, ne. Treba je imeti v mislih kvaliteto samega izdelka. Tukaj gor so vijaki. Načeloma se res kruhomati od zgoraj navzdol šraufajo, od spodaj ni nobenih vijakov. Če je zdaj na kaki strani kak vijak drugačen, ker so ga pač dali zaradi nekega razloga, si lahko poslikate ali pa si ta vijak neko zaznačite, toliko da veste, kam potem ta šrauf pride. Kaj bomo tule še en vijak odvili, da vidimo, kaj drži. Pri vsakem kruhomatu je drugač. To nimam okej. Zato je res fajn, da z občutkom delamo, pa da nam mašina sama malo pove, kak je sestavljena. Ja, pa sem se malo lagal, pa so tudi eni vijaki spodaj. To nekaj tako malo. 8 jih je! Pa kaj si ti nor? Dobro. Lepo naklipsne. Tako. Zdaj, tale del tukaj, ne, tukaj gor, čakaj, da ste zdaj lepo odklopil. Žice so take, ko na lučkah za novoletno smreko. Zdaj, tukaj gor je v bistvu kontrolna plošča, ni zdaj ta, kjer bi bili not relej za vklop grelcev, za peko, za vklop motorja, ampak so v bistvu možgani. Zdaj, če kdaj kaj od tega crkne, če crkne ekran, to priporočam, da se nese na kak RTV servis, kjer vas bodo sicer grdli, ali da ste pač to prinesli, ampak za dobro ceno pa s prijaznim nasmehom vam bojo sigurno to šli pogledati. Tako da to nimate kaj doma, da je šraufati. Zdaj sem rekel, ogromno šraufov. Zdaj ta del še ni toliko oster, ne? No tole zdaj, ne? Tole vse okoli, to je pa zdaj tisto, kar je res neprijazno do prstov. Tako. Tako. Zdaj smo na tem delu, ta je tudi v bistvu ta glavni del, kjer se vse dogaja, še razložil bolj podrobno kasneje, pa vendar, tukaj imamo motor, ta ima v bistvu pogon z jermenom, ki potem naredi v bistvu ta navor na samem kavlu, da potem lahko to testo mašina gnete, obrača in tako naprej.
potem je tukaj močnostna plata oziroma elektronika, tukaj noter so ponavadi potem releji, zagrevce, tudi vidim, da tukaj je torej tale, kako bi rekel, sirena, ali pa pač ta zvočnik, ko dela pi, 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 ko je treba kruh ven vzeti pa tak naprej. Potem imamo še ostale opore in kondenzatorje tudi za sam pogon, ampak načeloma to je v bistvu to, ki je tukaj gre tam, ne, ta del, tukaj gor to laufa na nizko voltažo, tukaj pa v bistvu potem na višjo. Tako. Evo ga. Ne, tako je tukaj noter so bili vijaki. Odmontirali bomo grelec. Ker če vam hočem pokazati tisto glavno napako, okvaro, ki se na kruhomatih rada naredi, pač moram vse razstaviti. In to tudi je treba komu drugemu, če hoče to popraviti. Takole. Takle naredili, pa bo tudi šlo, pa bomo tole vezico odrezali, pa bo tudi šlo, če ne gre z ene strani, gre ponavadi z druge. Tako. Evo ga. A me ti zajebavaš, trikotni šraufi. To pa moram pokazati. Ne? Okolikor hoče človek zamenjati lučko na kruhomatu, pač boste rabili v tem primeru trikoten izvijač. Seveda. Tukaj vidim, da imamo pol tudi temperaturno tipalo, tako zelo socialno. Takole. Veste se, načeloma pač te komponente so zelo poceni, ampak zakaj jih noben ne menjuje? Ja, ravno zaradi takih stvari, ne? Zato, ker je pač zoprn tako mašino vzeti na razen, ampak se najdejo tudi ljudje, ki potem to popravljajo. Torej, enega imamo tu, da ne more biti samo ta. Očitno jim je dost. Tako, tukaj not so neki dali. Tako, zdaj na isti strani tole ostro stranico odvijem, demontiram kot sem sprednjo. Tako. Zdaj grelec se torej nahaja takole not, menja se ga potem na princip kot na pečici, kot na pomivalnem stroju. Tukaj sem ga sicer zdaj na konektor vzel dol, žice se vzamejo dol in se ga zamenja. Ponavadi tudi piše v navodilih, koliko močen grelc je, sicer pa če imate točen model aparata, znamko, se bo potem to najdel. Kolikor ga na servisu nimajo, veste, večinoma teh gigantov, ki danes neverjetno tekmuje med sabo, kdo bo čim več ponudil, imajo v bistvu vse proizvodnje na kitajskem. Zato, če smo malo pametni na kakih internetnih straneh, na kitajskih teh, ki imajo vse te stvari, dobite te dele zelo poceni. Samo v vednost. Še motor vzeli dol. Je pa res, da pri teh konektorčkih je super zato, ker tudi na sami štamfani plati oziroma na tej močnostni plošči je nekje napisano, cap pomeni kapacitor, kar pomeni kondenzator, ne? Ker ga ta motor potrebuje, ker ni kolektorski motor. Potem tukaj mod je motor. V bistvu vsaka stvar je lepo označena s kraticami, tudi za katero, če nismo sigurni, internet pove vse. Tako. V tem primeru, ko je kondenzator, ki je za tak kondenzator, se ga isto po teh specifikacijah
najde na internetu ali v kakih specializiranih trgovinah. Tako. To. Na kaj nas to spominja? Tako nekak star multipraktik. Tukaj je ta motor, to ne potrebuje visokih obratov, to nekje doseže, kaj vem, maksimum, kaj piše. Ampak, 100 W motor, ampak načeloma to ima sam motor tam okoli 1500 obratov, kar potem na ta prenos naredi, da se tist klin vrti oziroma kao gnetilni ravno toliko, kot se pač mora. Za testo ni fajn, da se ga predivje obrača. V glavnem, tale jermen rado tudi utrga, sploh tudi zaradi temperature in ga je potem potrebno zamenjati. Svetujem vam za samo menjavo jermena, da si pogledate video menjava jermena na multipraktiku, ker je čist isti sistem. In pa, ko vam pa enkrat tole crkne, v tem delu, vkolikor se ne dobi dela, s težkim srcem povem, je aparat nepopravljiv. Tukaj noter je namreč ležaj, in to seveda primerne kvalitete ležaj, da je laken kruhomat 80 ali pa 90 €, in ko se to znuca, dobi zrak na aksi in potem mašina ne bo delovala pravilno. No takole, dragi moji, zdaj, ko smo mi to mašino z enim kupom vijakom razšraufali do samega srca, je zdaj tako, sam tukaj bi rad šel čez, da malo sploh vemo, kdaj katera komponenta odpove. Če smo pri samem pogonu, če vam bo mašina naenkrat začela delati čudne zvoke, ki prej niso bili, in potem, če takole tole probamo in ima zrak, zdaj tega nima, ker ni veliko laufo, če ima to zrak, pomeni, da je za nič ta pogon in je potem potrebno to stvar zamenjati, ta pogonski del z ležajem in s pušo in tak naprej. Če vemo, tisti, ko uporabljate doma kruhomat, ste že navajeni, kak zvok maku začne gneti. Če vi vidite, če se vidi na to, da se tukaj noter nič ne dogaja, čuje pa se zvok motorja, pomeni, da je jermen ali bodi si utrgal ali ga je vrgel dol, ponovadi ga utrga zaradi temperature. Če, ko mi poženemo kruhomat, slišimo samo to pomeni, da je neslo kondenzator in motor nima moči. Kadar pač kruh ne bo pečen oziroma ostane kruhomat hladen, vemo, kaj je crknal, je to grelec, je potrebna menjava grelca. Če vam lučka ne sveti, pač se menja lučka, ne je lučka hin. Zdaj pri teh, to so tako že bolj pametne mašine, s temi možgani, če odpove kak senzor, bo ponavadi mašina javila napako, ki jo boste seveda v navodilih najdli, obrnite se na servis. Če ni pač mašina v garanciji, je ponavadi to kak temperaturni senzor, eden od teh ponavadi odpove ta. To je kot neke vrste, je kot temperaturni senzor, ampak tako zelo bolj na enostaven oziroma na pocen način narejen. Tukaj na sami elektroniki, tudi če odpovejo releji, se včasih zgodi, da je kak lod hladen. Kar se tiče popravil elektronike, v bistvu priporočam, da to naredi izkušen serviser oziroma človek, ki se pač prav ukvarja s popravilom elektronik. To je pa tudi neka vsa umetnost. Zdaj, če vam bo motor prav odpovedal, da se je prekural, tukaj rečem, dvomim, da se ga bo sploh dobil, ampak v tem primeru ni nobenega zvoka, treba je prej pregledati, v kakem stanju je elektronika, v kakem stanju je tale kondenzator, potem šele se lotimo preizkusa samega motorja. To je pa to. Zdaj grem pa to mašino z ogromno šraufi sestaviti nazaj.
Evo ga, dragi moji, tako izgleda noter kruhomat, na tak način se tudi postopa ob morebitnih okvarah. Je že res, da danes kruhomati ne predstavljajo več takšnega stroška, temu primerno je tudi pač kvaliteta komponent takšna, kot je. Nekaj spretnosti, previdnosti, ostri robovi, pač to je treba vedeti. Najbolj pomembno je pa pač to, ja, kljub temu, da je to narejen po garanciji, baci, kupi novo, filaj blagajno, je res pomembno, da imate nekaj tistega not vse, pa pač se prej prepričamo, kaj je tisto, ko je crknal, ko je mogoče boljš popraviti, preden pač kupimo novo stvar. Ker, kot smo videli, itak, da se da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeus.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.